Dolgoletna zapostavljenost stanovanjskega področja je privedla do vseslovenske stanovanjske krize. Za uspešno in celovito reševanje stanovanjske problematike so ključni tako ukrepi na državni ravni, kot tudi pristopi občin k iskanju boljših odgovorov na stanovanjske stiske občanov. Občina Bohinj je s pripravo stanovanjske strategije zadala strateške usmeritve, s katerimi si bo prizadevala ustvariti pogoje za boljšo kakovost bivanja v občini, zadržati prebivalce v lokalni skupnosti in spodbuditi priseljevanje novih. Obenem bo zagotovila pogoje za lažje ustvarjanje družine, reševanje stanovanjskega problema mladih ter za dostojno in kvalitetno bivanje starejših prebivalcev v lokalni skupnosti. V občini Bohinj se prebivalstvo stara, mladi težko pridejo do svojega stanovanja in prisoten je strah pred odseljevanjem mladih, ki so najbolj produktivni člen družbe. Prostorske zmožnosti so omejene zaradi varovanja naravne in kulturne dediščine. Nepremičninski trg pa je zaznamovan z visokimi cenami, ker domačini morajo potem tekmovati z turisti iz Slovenije in tujine. Tudi pri pripravi stanovanjske strategije, podobno kot pri drugih pomembnih dokumentih občine, je pomembno vključevati ključne deležnike in javnost. Javnost smo v pripravo strategije vključevali na različne načine. Pripravili smo 2 javni razpravi, 3 ankete, 2 delavnici, 4 fokusne skupine in tudi veliko intervjujev. Vse skupaj je bilo vključenih približno 400 ljudi. Ugotovili smo, da kar tretjina prebivalcev Bohinja ni zadovoljna s svojim stanovanjskim položajem, med njimi zlasti mladi, ki si iščejo svoje stanovanje. Občina Bohinj si je zastavila vrsto ciljev in načrt za njihovo uresničitev. Predvsem želijo zmanjšati odseljevanje iz občine, vplivati na najemni trg stanovanj, zagotavljati stanovanja za mlade družine in obnoviti ter uporabiti obstoječi stanovanjski fond. Prvi ukrepi izvajanja stanovanjske strategije naj bi se pričeli izvajati že v letu 2022. Prvi izmed teh ukrepov je občinska najemna služba, s katero bi izboljšali pogoje tako najemnikov, kot tudi najemodajalcev, in da bo lažje skleniti nek dogovor o najemu za stanovanjsko rabo. Stanovanjska strategija občine Bohinj kaže na to, kako pomembno je, da tudi manjše občine prepoznajo izzive na stanovanjskem področju in z ustreznimi ukrepi olajšajo svojim prebivalcem dostop do kakovostnih bivalnih pogojev.